Letno, kako prav vidno želi samo zmagovati, kaj drugega kot prva mesta in ne pomenijo prav dosti. Je pa danes treba upozoriti, da se Mihaela Šifrin ne počuti najbolje, da je očitno rahlo zbolela in da bomo videli, koliko moči je to pobralo. Treba je vedeti, da ima taka imena, kot je Šifrin, tako močno ekipo, da res skrbi za vsak korak take tekmovalke in absolutno po drugi strani je tudi ona ranljiva in, kot si rekel, zbolela. Vendar v tem zgornjem delu, kaj bo to potem kondicijsko morda pomenilo v spodnjem, je začela zelo silovito. V svojem slogu, kratko, zelo enostavno, telo je pravilno postavljeno in uspe izvesti čiste kratke zavoje. Neverjetno, 86 stotink prednosti pri drugem merjenju mestnega časa. Tudi ne izgublja stika snežno površino, hitre menjave z rubnika na rubnik, celo nekoliko višji položaj, bokov kot vse najboljše, ampak to zelo dobro vodi. Neverjetna prva predstava Mihaele Šifrin, nazadnje vlije.